Torej, drama za Rijano. Tukaj bi mogel prit naš džingl, samo ga še nimamo. Ne, ne, nič takega ne bo v bistvu. Ja, malo res ne, jaz, okej. Ne po vaci. Ne, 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 nič ni. To je to. O, to je to. Lako začnemo. Ja. Ja, lako začnemo. Ja. Ja. U, čaki, komu je zdal slušalki in rogove? Moja šipka točka so bionde. In sem rekel moji punci, bom poskrbel, da ne rabiš skrbeti. Oh my god, to je tako cute. Tako da... Oh ej, god. To je reverse psychology, kar delaš. Čaki. Let's go. Dober dan, dobrodošli za najboljši podcast v Sloveniji. Šali podcast, like, comment, share, subscribe. Danes z vami Rimanič, dober dan, lepe praznike. In Jure, koga imamo na naši desni? Ti zdaj pričakuješ, da vse poznam. Okay. Ja, desna. Super. No, desna. Danes imamo tukaj tri čudovite punce, ki so tekmovale v šovu Sanjski moški. Tako, imamo tukaj. Pozabi tvoje ime. Eva Luna, fuck. Kako se pišeš? Ne povem. A Eva Luna, samo Eva Luna? Ja. Ok, Eva Luna. Sorry, sem pozabil. Bi mogel gledati šov. Že prej, ko smo snemali uni. Luna primek. Ne. Pa ja, Luna, daj primek. Moja mama je hodila Eva in... Mama je hotla Eva in tata je hotel Luna. In se niso vedli kaj dati. In so dali torej, boje. Oni znajo sprejemati kompromise v življenju. Ok, Eva Luna, imamo Hano. Pizda, zdaj ste me zjebali. Hano Ševič in imamo še Suki Sučević. Moje si je zapomnil. Ja. Dober dan. Punce, kako smo, okej? Okay. Eni že veste, oboževalke, ko je bil kaj vaš teden, vas bomo vprašali, ne? Prejem ste prišli sem, vas je nekaj presenetlo na cesti, zdaj prosim, da slišimo. Ja, en avto me je skoraj zbil. Mislim, me je zbil, ampak sem živa. Mislim, ni te zbil tebe fizično, ampak tvoj avto, ne? Ja, tako ja, moj avto. No, daj povej zdaj zgodbo, da slišimo malo več o detajle. Oh, ok. Še vedno sem malo traumatizirana, ampak ok. Jaz ful varno vozim drugače. In sem se lepo priključevala na avtocesto in sem se nekako že priključila na avtocesto in pol čez 5 sekund me je zbil oziroma pač zadnji del avta je zbil in jaz samo slišim bum in sem samo ono, kaj je bilo to? Ok. Čaki, torej ti si se vključevala na avtocesto? In sem se že vključila. Ok. In sem dala lepo žmigov, vse cool. In tak greš 100 na uro, pač vsi smo šli ful hitro, obviously. In pač pol se mi je pač zabil. Torej si bila že na to cesti? Sem bila in sem bila pred njim. In kaj je bil on kriv? Čekaj, te urit. Pri strani. Za dehu, kaj? Zadnji del. In kdo je bil zdaj kriv? Ste se ustavili ali kaj? Pustmo stati. Še se ustavili? Ja, smo se ustavili, vse smo zrihtali, skoliko mora biti. Se veš, avto je ponovadi zavarovan, če nisi kriv, plačo zavarovalnica. Kaj si ga imaš podrsenega? Hvala, Matej. V redu, jaz sam nemo tematiko. Kaj, zdaj so bile na Sanskem, zdaj so pune, veš. Glavne. Oni zdaj drsajo avte. Sorry, ti, Matej, ne vem, kdo je šel na sodišče zaraj avtov in drsanja avtov. Jaz sem en avto, ba je, sploh ga nisem podrsal na parkirišču. Aha. Pač nisem ga podrsal. Nisem ga podrsal. In ena ženska me je... videla, kako jaz nisem podrsal ta avto in je dala unemu avtu, ki ga jaz nisem podrsal, listek na šipo, uni vas je podrsal. Medtem, ko jaz nisem nobenega podrsal. In ona prijavlja to policiji in to policija obravnava kot pobeg iz nesreče. Ja, se to je frka, ne? Ne, jaz sem bila pridna, sem bila tam. Tako da ja. Ma si bila ti kriva ali ne? Kdo je zdaj bil kriv? Ne, on mene. To je bilo sredi avtoceste, ona je samo šla. Ni res. Eva Luna to se je dala žmigavc. Ok. In kao, je bil on kriv. Še vedno, če on mene zbil, pol je bil on kriv. Jaz sem se pravilno vključila in varno vozim. To je to. Okay. Tako da sem še vedno traumatizirana, ampak sem se potrudila prist, tako da prosim cent. Hvala prist. Jeste kaj, jaz gledam domov. Kaj, z razbitim avtom. Je, to je badumc. Tega, to je smeh. Ne, ja, slovenščina matura
A, ok, to je to, to je to. To je to. Slovenščina matura štiri. To čuje samo Jure in gledalci. Zdaj si dala vse tre. No, zdaj ti je dala gumb, slovenščina matura štiri. Zdaj nam boš še Suki povedala, kako je bil njen teden. Ok. Ponoči sem bruhala, ampak sem se potrudila prist. Sem, tako da ja. Moj teden. Ligi nekako to pražati, no, sorry, no. Ne, se hecam. Nič kaj, snemali smo in v Ljubljani sem bila na Pop TV-ju in to je to. Veš, zakaj si bruhala? A, dobro. Dobro, ne, pa gram vitralni. Jedla imamo, pohan piščanec. Če pa je jedla piščanca pohanega in pol, in pol olive. Pohan piščanec čez brownije in potem olive. Ampak to se mi zdi še kar v redu kombinacija, ne razumem, zakaj ja. Bruhala. Koliko piščanca si pojedla? Koliko piščanca si pojedla? Full, plus omaka, potem brownije in čez olive. Kar v redu. Zakaj pa si pojedla po brownijo šele olive? Pa sem mi spati in sem rabila nekaj malo slanega. Kaj ne da ti po olive pašejo bolj, ne vem, po piščancu? Sem pa prvič, da sem bruhala, ne uno tako, pač ko bruhaš tam tako ravno dol, ampak uno tako dobesedno. Bilo je grozno, prvič v lajfu. Ampak si zadelaš koliko, ali? Zakaj bi kdo spoh jedel olive? Olive so ogabne. Olive so vibe. Olive, ne, so ogabne. Kdo tukaj ne je olive? Na pici so cool. Meni surove, meni so, ki so mrzle. Petle vsi jeste olive. Ja, valjda, olive so vibe. Ok, nič Matej, kaj zdaj, boš predstavil nov segment? Ko je bil kaj tvoj teden, Jure? A, moj teden. Ah, joj, hudiča. Ja, moj teden, Kiri, tal prejšnji. Zdaj moraš bolj definirati. Ko je bilo za praznike? Si dobil vse, kar si hotel za božičko? Ja, jaz ne dobim nobenih daril, tako da, punce, če imate kaj za dat, čaki, lahko zakaj date. Ne? Ne vem, pač ne vem. Je bil poreden, fant. Nici ne. Ne vem, kaj si sploh zaželet. Iskreno, ne vem, kaj bi imel. Čakaj, ker imaš vse, ali kaj? Ne, nimam, ne vem, kaj bi Če ne veš, kaj bi imel, pol ne rabiš nič. Se za to, ja. Take globoke danes, a? Si lepo preživel Božič, samo to. A to je zdaj po Božiču, ne? Ja. Čaki, Božič je nedelja. To dobre, pride v torek. Kaj, že bil Božič? Ne, ja, pač, ja. To pride v torek, ja, po Božiču. Ja, okej, okay, okej. Okay. Ja, ma nisem vedel, da moramo igrati. Ja, pa znamo za... Okej. Okay. It's Christmas. Ma itak vas ne rabimo to, ampak klik tebe. Ja, za Božič je bilo super, bil sem z družino, starši. Doma. Starši delajo. Mi smo doma. V glavni si bil doma z družino. Bil sem doma z družino, tako. Doma z družino. Doma z družino, ja. Se spil že malo Havane. No, moj Božiček je bil tudi lep, vse super. Danes imamo nov segment, vi ste prve, ki bomo to čaki, uvedli. Čaki, Matej, ti nisi povedal, ko si ti? Ja, sem dobro, lep sem. Ti vedno spustiš sebe. Lepo sem, lepo super, si. Teden okay. Super. Danes se moramo zahvaliti, vi gledate zadnjo epizodo letos in danes ste vi prišli na 60. epizodo. Da, hvala še enkrat vsem, ki spremljate, hvala, ki ste z nami preživeli še eno leto in za konec smo rekli, bomo pripravili nekaj jakega, tako da... Nov segment! A! Kaj, eni ne di? Nov segment, škatla, člani, vprašanja. Ne, člani, škatla, vprašanja. Tukaj zdaj imamo eno vprašanje in vsaka bo zvlekla eno vprašanje. Poleg... Eva Luna. To je neko dolgo. Nekaj dolgega. Eva, to je zato dolgo. Najbolj čuden plac, kjer si seksala. Shit. To je? Ma ni čuden, ampak je tako, nenavadno. Na jet skiju. Jaz sem vozila. A ja, valjda, ja, sej logično. Kaj ste ljubo sakšna spretna punca? Okej! Okej, okej, ne zdaj, mene zanima. To gre že pripravljen gor, ali meten si se odpravila in... Da si so samo kopalke. Čaki, če si vozila, pa je mogla biti taka pozicija bolj. To je bilo ful... Ma dej fuck off! Pač ni bilo nič pripravljeno. Ne! Nima nič! Kako pa me te res ni prava pozicija? Če on je bil zadaj, ne? Ja! Čaki samo malo, ne? Kako pa, mislim, kam? Jurea, pač. Ja, pa kako? Če nas nisem mogla toliko ukriviti. Ko hočeš, se vse da, pač.
Ona lahko. Slej. Dobro, vrni vprašanje. Kaj tle gulfaš? Kaj gulfaš? Beži sam jebo vaš. Že skrvala nazaj, uno. Ne, ne ponovi. Ponovi vlečenje. Kaj, nisti tle neki zej sanska ženska. Ti sle fucking Hana, boj tiho. Kaj je prva stavar? Stavar. Slovenščina 4. Kaj piše? Kaj je prva? Kaj bi moglo pisati, preberi? Stavar. Stvar. Stvar. Okay. Malo je dislektik, ampak kaj se trudi. Kaj je prva stvar, ki kupiš, ko zadaneš jackpot? Cuki. Sam vedno, što rekla. Ampak ima ceno, torej. Mislim. Koliko? Pod 100? 1000. O, to je še poceni. Fake news, pač ne. Eno hrano si moraš... No. Eno hrano si moraš dati u rit, katero bi... Ma to je kek, mater. Torej. Bananove, olive. Še so mičkane. Pol da bruhaš. Dobro. No, s tem... In kaj, jaz nimam vprašanje. Ne, to je samo za goste. Aha, okay. Ja, mi dva nimamo. Okay. Okay, to ne velja, jaz sem dobila, sorry, najbolj sekšu. Ana je dobila še bolj, maj zamenjala. Če te kaj sprosti, jaz bi z delfinom, ne vem, seksi so. Najbolj seksi živa od vseh. Kaj ni, da smo mi in delfini edini sesalci, ki seksamo zaradi užitka? In prašiči. Ja, jaz poznam eno prašico, ki... Dobre. Kdo ste vi? Začnimo tam. Sanske ženske. Moje ime je Suki Sučević. And welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. In sem ena od tekmovalk. Ti si vna iz Slovenije ima talent, ne? Ja, kdo? Kaj boš dal zdaj klip? Ne, dej, oh, Jure, staš dej klip, staš dej klip. Jaz se ubijem. Ne, hočem, da me ne prepoznavate po temu, ampak po temu, da sem kot... Da nisi dobila sanskega moškega. Če sem čistno ga, nisi dovolj. Če sem ga friendzonala, ju... A, Juši hodi po glavi. Zato, ker kaj je isto tako suh. Suki. Ne, veš kaj, sem ugotovila, da me pač bolj privlači, ako ne temu rečem, brada, pa da ni blond. Blaž je neka vrste... No. Blaž je neka... No. Blaž... Jure, kaj ni Blaž... Kaj ni Blaž neke vrste, tipo, moška verzija mene, če pogledaš? Blond? Ne, pač on je mišičast. Torej, vsi, ki so blond, so moška verzija tebe. Ja, ej, moška ženska. Ne, moška verzija. Moška ženska. Ej, kaj mi delajo? Sima tri blonde zrave ne more razmišljati. Moška ženska. Ta papir ne pomaga. Ne, pač Suki, predsanski moški. Kaj si kaj delala? Še nisi se ukvarjala? S kaj delala? Pač kdo si ti, da spoznamo tebe? Ne, dejansko, jaz sem trenerka za otroke z razvojnimi težavami. Razumete, kako se hočete. Kaj pa jih treniraš? Okay. Kaj treniraš? Otroci, torej različni. Da to je zdaj resna tema, tako da prosim. Ja, kaj treniraš, kaj? No, recimo imaš otroke, recimo autisti, ali pa ki imajo pač težave pri rojstvu, jih treniram, delam z njimi telovadbo, da se lažje razvijajo naprej. Lepo, ma kaj ste smeti? Drugače pa sem... Ne! To zato, ker me folk ne more resno imati, ampak jaz imam pač big girl job, uno. Jak nahodi dol? Ok, ne, moramo povedati, preden gremo nazaj na Suki, pardon, Eva ni hošla biti kolegijalna in se dati kape na glavo. Ste videli našega jelenčka? Ja, malulek. V glavnem, Suki, povej še enkrat, torej, koliko časa ste to že pomagaš tem otrokom? Eno leto sem delala in potem sem šla v šov. Ma imaš kakšen poklic, ali srednjo si naredila, ali kaj, kaj? Pač srednjo, naslednje leto grem na faks, drugače pa to je pač kot... Pomočnica trenerke za otroke z razvojnimi težavami. Moraš narediti kakšen izpit ali kaj? Ne, to sem jaz vse skozi prakso naredila. In zato, ker imam končano plesno gimnazijo, imam dovolj tehnike. Nisem pričakovala, da boš to rekla, sem imaš kakšno pedagoško. Ja, sej za to? Ja. Ne, zato, ker delaš na telesu. Pedagoško je, razumeš, kaj mi... Ma, ne! Zakaj me ne moraš? Nekaj čeka, da delaš na telesu, kaj to pomeni? Plesna gimnazija ima različne plesne tehnike, razumeš? Ja. In delaš, in jaz učim otroke telovadbo, a te ne gre to skupaj. Ne gre.
Gre ali ne gre? Kaj? Ne vem, kaj. No, sej, evo, kaj? Paš. Ne, čau, gremo dalje. Ne, sorry, sorry, ne, lepo vidim normalno. Rekl si mi za... Meni, ni, jaz se ne smejem za to, ker sem ampak si povedala čudno. Zdaj povedi tako, kot bi povedala normalno. Ne, ne, rekel si, zakaj nimam pedagoške. Ne? Ja, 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 ja. No, jaz sem imela končano plesno gimnazijo. Okay. To meni, da imam znanje več tehnik, plesnih. Aha, anatomije, okay, okay, okay. Telesa itd. Zato sem jaz učila otroke telovadbo. Uh-huh. In kako si se pol pa odločila, da boš pa še to zraven delala? Mislim, da pa za... Še te otroke? Ja. Pač dobila sem delo in sem... Aha, tako, ok, ok. Boš to nadaljevala tudi, ali greš na faks v tej smeri? Zdaj, ne, aha. Grem za, bolj za medijsko smer in tako. Kaj pa? Dobro, ne bomo zdaj v tem. TikTok. Ne. Pa zdaj smo na podcastu in hočemo spoznati tebe, o temu bomo mi zdaj. Pač, ne želim se enkrat delati na televiziji, no tako. A, kaj kot vremenarka? Ne, bolj kot voditeljca odaje, no tako. Ok, tvoja... Zabavnih. Tvoja, da rečeš, suki je iz te odaje. Iz kira odaja? Odaja o komu? O čemu? Zakaj? Ne, veš, ampak vam dam primer, kakšno odaje so meni folore. Recimo primer moj dragi Zmore, koji je vodila Nina v scenar, se mi zdi no takšen primer. Na ta način to je bil hočem, game show, ne? Ja, na ta način hočem jaz voditi odaje. Na ta način, tipo. Ok. No, zdaj je odaja ali moj dragi Zmore. Ja. Maš Hano z dragim Jureto in maš Luno z dragim Rimaničem. Ja. Kako nas predstaviš? Ajde, dej! Dobrodošli na oddaji, moj dragi Zmore. Z vami sem Suki Sučević in danes sta tukaj z nami dve čudoviti tekmovalki. Prva je Hana Ševič. Kako ime tvojemu, tvoje boljši polovici? Jaz v bistvu imam fanta doma. Dobro, kako ime tej slabši polovici? Mojemu frendu je ime Jure. Eva Luna? Matej. Evo! Naš prvi izziv, kdo bi lahko naredil več sklec? Hana, na koliko staviš? Čaki, jaz ne vem, ne poznam te vdaje. Čaki, stavim za te. 200. Ne vem, če jih naredim 200. Ja, Eva Luna? Kosu. Ne, kaj koliko kil ima? No, dobro, nič, gremo na naslednjo. Gremo. No, Hana... Dobro, lej, ti je šlo dobro. Tako da, lej, Hana, kdo si? Kdo si in kaj počneš? Kaj si bila prej? Kdo si zdaj, kam greš? Pa je, da si influencer, kao odvedno. Težka vprašanja, težka. Torej, jaz sem Hana Ševič. Ukvarjam se v bistvu z digitalnim marketingom. Iz kje si sploh? Nova Gorica. Nova Gorica. Zato govorim, upaš. Kaj Nova Gorica, Šampeter, ali kje si ti? Poznaš. Šta je? Ja, ti pa študiral gor? Kje si? Iz kje? Nove Gorice. A prav Nova, a, ok. Ne, prav center Nove Gorice. Dobro, prašam. Ne, stara sem 21, sem iz Nove Gorice in delam v marketing agenciji. Kateri agenciji? Nemo vedeti, kje? Pika. Okay. Ne vem, če poznaste. Ne, ne. V bistvu vodim pač Instagrame podjetjem, tudi TikTok projekte imam. Hočem v bistvu tudi malo bolj sama voditi, ker itak vem, v bistvu jaz naredim vse, pač pišem scenarije, snemam, editam in objavljam. Smemo vedeti, kjeri brendi ti, kje smo videli tvoje delo? lahko greš prečekirati Klinisept. Ok. Ja, tam v bistvu vse tri lepo nastopamo. In so kar dobri rezultati. Vem, da sem objavila tri videe in je bilo tako 800 followerjev. Top. Tukaj jaz se drugače spomnim, ko smo se midva srečala, smo zapadla v eno zanimivo debato. Kdaj? Na Bifiterju. Ok. In si ti meni razlagala sledeče. Oj. Tam. Meni je gospodična Hana rekla, da se spravlja v e-commerce. Ja, tako je. Torej, da bo prodajala neke produkte online. No, Hana, kje si s tem? Veš kaj, Jure? Mislim, produkt kot izdelek ali produkt kot OnlyFans in podobno? Ne, nisem še v fazi OnlyFans, to je tako plan Ž. Še. Mi še zmanjkalo denarja. Dorožam, ampak ja, BCD, pride. Ne, iskreno, pač mogla bi. OnlyFans, ja. Hotla sem v bistvu, ne OnlyFans. Ne, e-commerce. Pač se to je kind produkt, of e-commerce. Imam spletno stran, imam vse. A imaš tudi spletno stran že? Ja. Kaj pa bi prodajala? Spletna stran se kliče? No, ne bom povedala. Kaj pa bi prodajala? Nekaj za lase. Je v bistvu en produkt, ki ga jaz uporabljam že v bistvu vsak dan. Je tako, da ti pobere baby hairs.
Ne. Likalnik ti skuri lase, to je dejansko ful bolj fajn. To je drugače, čisto drugače. Je inovativan izdelek dejansko. Je inovacija. Viš, ti si mi všečki, tipo, ti si filter za bullshit. To. No, pojema še kaj zavljati. Tako da ja, pač ni še prav v celoti narejeno, ampak se trudim. Ok, počas, lej. Kaj ja, še ni pa plan, do kdaj boš to lansirala? Mislim, ta tvoj projekt. Nemam še plana. Dobro, zdaj pride novo leto, novo letnje za obljube, je ta plan v za obljubi. Drugače, zdaj me bojo obili. Pride pa potke. A ja, ne, si smo videli. Se smo videli, smo se smijali. A ja, ok. Pač kaj, Jure? Pač kaj vam je cilj s tem... Čez eno leto, kaj nam je cilj? Kaj vam je cilj s tem podcastom? Ker pač najboljši ne boste. Lahko smo druge najboljše. A, ok. Samo da veš, razjasni ste cilje, vam hočemo pomagati. Dobro, vsi mi imamo tako konkurenco ženske, tako da... Kaj je to kao lahko, ali kaj hočeš reči? Kaj? Tore, ženski podcasti so lažji ko moški. Kaj, to hočeš povedati. Ne. Ali da vsi ženski na sceni so slabi, da ni konkurence? Ne, je njeni samo... gostje. Lahko. Če povabi. Mislim, vse delamo ta charity work. Ja. Pač, Jure, niti povabljate nisem, tako da... You wish. Ej, želi si biti. Si bi bil drugače. Čekaj. Kaj v uno, ki ste objavili na Instagram, komentirajte vprašanje ali imena, ste dobili ime za podcast. Veš kaj, Matej? Actually smo dobili ime. Kaj se bo kličal podcast? Kako? Brutalno iskreno. Pač, okej, okay, nismo imeli boljšega imena. Ja, lej, okej. Okay. Mislim, Tako nek, totalno iskreno. Ampak gledalci, če imate kakšno boljše ime, lahko mi napišite. Mislim, da bi mi dali ime podcastu totalno iskreno. Ne totalno iskreno, brutalno iskreno. A brutal? Brutalno iskreno. Ma veš kaj? Jale, vam želimo veliko torej, sreče, hoče, če robiš kaj, na svet, čuješ, praši. Hočejo reči, okay. Da so brez filtra. Lahko, ja. Ali pa filter, da je na off, ne, da je filter izklopljen. Boste že videli. Ne bom mislil, da kdo koga hecam, ampak vsi podcasti zdaj imajo... Vsi imajo isto ime, ja, stari. Ja, na neko to odprtost, iskrenost. Zakaj ne daš ime sanska ženska? Zato, ker imam z moja najboljša prijateljica, ki ni sanska ženska. A tako misliš o njej? Wow. Veš kaj, Jure? Jure je sanski moški, veš? On je. Ne, ampak zakaj ne uporabiš neki, ki imaš, kjer ste zdaj pač imate poznavost, ne? Tebi, ja. Torej, Hanašević. Hanašević podcast. Hanašević podcast. Dobro, gremo naprej, glavnem podcast video 1. januarja. Raz. Kje boste s nami? Boste imeli tudi video? Kako? Ste imeli tudi video? A raz. Ja, imamo že plac, mikrofone in vse. Bolano. Ok. Kakšne mikrofone imate? Rode. Raz? Zdaj imamo iste kot ti. Top. Ne, dejansko. Jako? Jaz smo bili tudi ženska neki ve. Ne, sej lej pač. Ful sem hotla provat že neki čas. Valjda. In... Zdaj imaš kval? Si lahko, da ne bo nič. Zakaj tako samo rečeš? Samo pač hočem saj probat. Če to rečeš, ne bo nič. Moraš reči, da bo. Pač tako, lahko edini na svet, ki ti damo, če greš v to, pejdi full in. Ja. Ne bullshitaj, ne si nič. Pač jedini ura je, smo si vzeli sobote. Za nas sobote ne obstajajo, ker se ve ob sobotah se snema. Ja. In pač, fuck it. Imaš kaj v soboto? Ne, nimaš. Nimaš. Kolega, party, neki ven? Nimaš. In pač pedi all in. Ma se sem zdaj tako nasplošno ta social media, da se možeš tako ful žrtvovati, ker nikuda delaš, ne vem, od 8 do 4, pač delaš fulkrat, če ne vem, popoldneve in vikende in tako. No. Ma, delaš aj, več, ma delaš manj. Ale. Ja, tako ja, tako bi rekla, ja. Pač je bolj easy work, samo sem zdaj konstantno, pač. Moraš biti na stopu džiru, to je to. Ja. No, Eva Luna. Povej malo več o sebi. Pač v bistvu kaj. Mislim, ona je imela čas, ne kaš. No, si imela čas za razmisli. S kom si se ukvarjala, ali s čim? Si se ukvarjala. S kom? Prejem sem šla v sanjskega moškega, delam že 4 leta v eni fine dining restauraciji, sem glavni šankist. In to je to, veseli me pač kuhat, veseli me pečt, ponavadi za vikende. Zakaj nisi nič prinesla? Gledate, ne toliko veseli. Zakaj nisem nič prinesla? Ja. A. Zakaj jaz kriv? Kdo je kriv? Povej. Eva, ne. Kupovali so en top in eno oblekico, tako 4 ure in pol. In kjer je ta top in oblekica? Kaj to je to? Veš, kaj je bila ful slaba izbira.
Suki, bilo, no? Suki se je pač pol odločila, da si bo vzela eno, ki je že ima doma. Ne? Zakaj bi pač, zakaj smo bili 4 ure v tuš planetu, če si lahko vzamemo nekaj, kar je doma? Ampak ok, fair. Jaz, čaki, imam najprej eno vprašanje za vse kratke oblekce. Za to vidim punce, ki so zunaj. Zakaj kupi tako kratko oblekco in vsako sekundo jo vleč dol? Pač, non-stop, to non-stop, non-stop, non-stop. Zakaj ne kupi? Ja, non-stop si dol vlečejo. Majo tako kome da jim pokrije ulico in pol si vleče dol. Pač ne gre, ne gre. Kaj, sami sebe slepiste. Kaj to je problem, da je premajhna rit? Al... Oh my god. Pa jure. To misli najde, ne? Dobro, v glavnem... Nema, zakaj leze oblekice gor? Ne, kaj? Zaradi tega, ker pač podjetja ne znajo, oziroma brendi ne znajo lepo narediti oblekce, da lepo tlet istisne. Aha. In da pač je prave dolžine. In pol ponovadi vzameš manjšo, da ti ne tlet ostaja. Aha. Pol je prekratka. No, evo, zdaj vem. No, Eva, Luna, kaj s čim si ki ukvarjala pred šla na šov? Kar je povedala. Ja. To je to od nje, ne dobiš več več. Mislim, delala sem tako dve službe na enkrat, bila sem v restauraciji na te dvaju med tednom. Ja, tako imam to licenco za te dva. Kaj to pomeni? Da lahko priklopiš da lahko, televizijo na te? Da lahko uradno lažem folku, ne si jeco. Kaj vi tle? Pš, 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 pš. Vse vidimo mi. Pš, pš, pš. Malo kulture za svojo kolegico. Ja, valjda. Tle neki... Pš, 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 pš. Zdaj ni več vse o njih, veš, in zdaj morajo. Oh, pozornost nase. Oh, in nisem imela v šovu do pol. Smo hotle mi da tu nekaj reči, imamo mu tiho, veš. Za tvoje dobro. Torej, kakšne plane imaš za naprej? Ne več ukvarjati z... Ja, pač. Mogoče ne več delati za nekoga drugega, ampak delati sama zase. Tako, če mi uspe, to so cilji za 2023, vsaj da bi pač, ne počakal boš, da bom pač vsaj probala imeti nekaj svojega, začeti prodajati in če, ma počakaj, in če bo, bo, če ne pač ne bo. Začeti prodajati. Kaj, prodajati kaj, delati kaj, delati zase v kakšnem smislu? Začeti prodajati. Sladice. Pa dobro, to bo spet izpadlo mutavo. Izda, ker je. E, pač slašičarka bi bila. Je odprla svojo slašičarno? Ja, svojo ja. Aha. Ja, svojo ja. Kaj bi odprla za vse? Ne, samo za te. Se hecam. Ne, okej, kje pa bi jo imela? Perfektna lokacija, da ima slašičarno. Kaj je porilo mikrofon, vaco. Mogoče nekje v Ljubljani, bolj tipo, na obali. Kot ima tale, zdaj je odprla, ne? Kako je že? Ana Roš. Ja, ja, tako, si, tako. Ona je odprla slasičarno, ne? Ne, pekarno, kaj ni? Pekarno, a pekarna je. Ja, in tipo ena štruca kruha je, ne vem, 12 evrov? Ne, ne vem, ampak bo jaz so ful nabite cene. Dobro, plačaš za Ano Roš, to je poseben kruh. Ona ima Mišelina v zvezdico. Posebne sestavine. No, de. No. Pa što oni kruh te nahrani za... 3 dni. In kaj oni iz druge pekare, ne? Uno je za večerjo, lik, tako, ko si lačen z večer, da si namažeš malo. Dobro, torej, obetavne prihodnosti. No, vidim, da imate že plan in boste vi vašo zdaj slavo izkoristili. Upam, da čim bolj uprit. Želimo čim več sreče. Torej, hvala. Zdaj, jaz tukaj imam teme. V glavnem, zdaj bomo malo šli na sanskega moškega. To. Da dobro, vas... gledaš ga. Gledaš ga. Ne zdaj, zdaj ga gledaš. Torej, najprej bi vprašal, če jaz prav vem iz gledanja tega ful dobrega šova, si Hana ti tukaj edina, ki se ljubčkala z Blažom. Ja. In kako se ljubčkat z Blažom? To nas vse zanima. Oj, oj. Raj bi ostala tiho. Ampak ne boš. Dobro. Kako je bilo se ljubčkat z Blažom? Ma lepe ustnice, dobre ustnice je. Jezik, ni bilo jezika. Ni bilo jezika. O, samo... Bilo je zelo kratko. Jedrnato. Veš kaj, tudi ni kratki so v redu. Ne, pač nimam the juice. Ok, ne rabiš me the juice. Od 1 do 10, rate. Poljubček z Blažom. Ne,
Ne, nočem biti nesramna. No, si že povedala v ceno zdaj. Ja. Dobro. Naprej. Dalje. Ok. Naslednja stvar. Kaj? Ja. V tem šovu je bilo tudi full drame. In imamo Evoluno. Ni bilo full, lani je bilo definitivno dosti več. Aha. Ni bilo dovolj. Lepo, moj najljubši tiktoker Ahmed, shout out Ahmed, je naredil tiktok, da vi ste bile preveč kolegice vse. Se strinjam, zakaj ste bile vse kolegice, zakaj ste niste teple? Zato, ker smo, ti povem zakaj. Zato, ki nam Maja ni pustila, da se kregamo. Zakaj se niste hotli kregati? Pač realno, jaz in PIAG smo se ful hotli kregati, ampak nobena od njih ni bila za foro, ki smo bile že, jaz gremo vsaj za foro, hotle, pač se skregati. In pač, ja, Maja nas je mirila, da se nismo kregali. Maja, mata. Pa ja, malo, da, malo je moglo biti. Kaj ti, kaj ti? Moraš imeti pravi pomen, da se reš kregati, ne? Ne, ga ne rabiš, ker je šov. Mi smo hotli samo gledati, da se kregaš te. Pač jaz in Pija smo bile vedno, jaz in Pija smo vedno gledali ono, pač to bo gledalcem ful nezanimivo. Gremo se vzaj za foro skregat, samo dobena se ni hodila, tako da. Ne, se mi dve suki sva isto govori, da. Res, in pol pač, že tisto, kaj je bilo s Pijo. Kaj je bilo s Pijo? So bile vse tiho, samo jaz sem nekaj tam. Kaj je bilo s Pijo, povejte. Pol nobena ni hotla uno še spregovoriti in pol je vtihalno. Kaj je bilo s Pijo, povejte, eni ne vejo. Pija je dobila, kaj je bilo s Pijo v bistvu? Se narabiš to kot red. Pija je dobila belo vrtnico, s tem je lahko eni ukradla zmenek. Ne, mi mislimo Pijo G. Vidi, još sploh ne vejo, zakaj si se hotla kregat. Torej. Ko ženska vsaka. Okej. Mene zanima, Arjana je bila moja paralelka. Tako da jaz Arjano poznam, vem kdo je. To res? Torej, kakšni so zdaj odnosi? Mislim, Arjana ide, živi dve ulice pod mano že cel life. Tako da se poznamo od prej že. Le, torej že cel life po tabo. Okej, ja. Jaz moram reči najprej, da se vidi jasno in glasno. Kaj, nimaš uživo, punce? Uživo ste ful bolušne. Ne vem, kaj je delo Pop TV iz vas. Sorry, Pop TV, ej, tam ste bile... To nam vsi reče. Vsi meni govorijo, meni pišejo, Suki... Ni da ste bile grde, samo pač ono... Meni pišejo, Suki, uživo si lepa, kamera te pogršala, ogabna si. Vem, ja, grozno, ampak se grozno počutim. Ogabna si lahko ne bi dodali, ne? Ne, ja, to bi lahko rezali. Ja, fulkrat dodajo. No, v glavnem uživo ste ful bolušne, jaz sem navijal za te. Ja, zato, ki ti si bila edina tako malo drava. Ne, ne, Hana, ko je pogledala. Ne, sorry, Hana, ona je delala šov. Sorry, jaz sem malo navijal za njo. Kaj, ti si delala šov? Ja, pa ti si bila malo tako... Fajsti. Ile, najbolj viral klip iz oddaje, mislim, da je tvoje petje. Torej, drama za Rijanu. Pač ja. Povej vse. O glavnem. Pač tako. Bom povedala iz vidika teh, ki smo iz obale. Okej. Okay. Proma proti obalima. Kaj? Proti obalima, ali kaj? Če ima proti obali, kaj? Ne. Ampak pač mi tako, oni, ki vemo, ki jo poznamo od prej, smo pač vedli, da je bila še pred kratkim, preden je začel šov skupaj na dopustu z bivšim fantom, karkoli. In pol veš, da ko eno tako osebo vidiš not v šovu, ono pač ti ni jasno, zakaj je tle, ne? In imaš določene premiselke, pomiselke. Tako da ja, Arjana, mislim, jaz sem... Fora je bila, jaz sem popizdla zato, ker ne zaradi tega, ker ona je spet dobila tisti čas na samem. Prizadet, ne? Ja, prizadet čas na samem. Ampak zaradi tega, ker pač... Je skozi v šovu ponavljala to, da Blaž ni njen tip fanta in da pač on njej ni všeč in potem še kot ena oseba, kot ena tretja oseba, ki jo poznam že iz odzuna in ki sem pač vedela določene stvari, tudi če niso bile na koncu res kakorkoli, te to zmoti. In ko si not pač mesec in pol pod pritiskom, je to ful drugače, kot ko si zunaj. Jaz sem takrat pač popizdla, zato, ne zaradi tega, ker je spet ona dobila ta čas, ampak mogoče zaradi tega, ker ni bila vsaj Kristina, ker vsaj Kristini pač ni pustila to, ne. Čeprav ja, pač Blaž je zajebal. Torej, čak. Stop, kaj je zdaj Blaž zajebal?
Blaž je takrat zajebal, zato ker je pač on ni vodil Kristine pravilno in je pol vseeno zbral pač Arjano. Jaz sem pa popizla zaradi tega, ker pač se ti to nabira toliko časa notri, tam si pač zaprt, nimaš ti kaz javnosti, one nič. No, co krene osebe, ki ti tebi v bistvu ne pašajo 100%. Pač, krene. Ne, sej, one so mi bile cool. Ampak mogoče si jih zunaj, sam takrat ne bi izbral, so, bi bil pač notri, rajši s kom, s katerim ga poznaš že odprej. Ne? Kaj so na notri boljše? Kako? Že so bile not boljše. Ne. Kaj sem kot vprašal, ti sem videl, da so šli že narazen s to punco, ne? Da nista bila naprej skupaj. Pač, sorry, to bi lahko pisalo s Kristino. Lahko je pisalo pogodbi, ne vem, vsaj glum ten mesec, da ste skupaj podaji. Podaja se končala, šli na Pop TV, o ja, nismo skupaj. Ja, ne, to je to. Ja, Kristina, bo, o, boga punca, ti vem, da ne, nisi videl, boga punca je rekla, jaz sem upala, da bom bili dlje skupaj, in ko je res je bila, ma ne, pač, jaz sem mislil, da vsaj malo več traja, in oni Blaškar, o ne, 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 to pač, ne, ne, niša, ne, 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 ne gre, to ne dela, ali jaz nisem za karijer, dobro, Blaš, pač ono. Pač, jaz vam samo rekla, meni. Brez emocije to povedal, sorry, res ga ono bolj, ko, pač, vsaj dej glumi malo, taj, meni, jaz sem samo to komentirala, ker pač. Ne vem spoh, kaj je bilo, ne nič, se ne mislim badati s tem, ker je njuna stvar, ampak meni Kristina se tako malo smili. Pač, ker je bila res ono zaljubljena. Kaj mislim, da se je res zaljubila, dejansko je. Ja, mislim, se jo vidiš po televiziji. Okay, pač, ona je bila srečna, kadar je smagala. Ampak, ko jo vidiš pač že v finalu in predfinalno, da jo pač res žari ono, ja, ljubezni požari. In od sreče in od vsega. Ampak po drugi strani, veš, pač, če nista skupaj, je mogoče še vedno boljše, da povejo po pravici. Ker če res niso skupaj, ne vemo, kaj se dogaja, realno ne vemo, kaj se trenutno dogaja, ampak če že niste skupaj, je boljše tako, ker kaj če njega vidijo pol z eno tretjo in pol da njej pisarijo, ono, ej, sem videl Blaža tam, tam in tam, pač ne, ne. Ja. Mislim, ne štekam koncepta, malo ne štekam. Vse se potegujete za istega tipa, ki se z vašimi kolegicami žvali in daje dol in vi vsi to veste, ampak še vedno, o mi boksanski Blaž, jaz te hočem. Kako ne, to, sem to... Že, to sem dala že izjavo, mislim, da bila ena tretja epizoda, ko se je ljubčkal z Arjano, sem jaz že rekla, da pač... A ono vodi. Jaz se ne bom, ker ne maram, da se te bakterije mešajo in to, tako da tam sem jaz že v bistvu zaključila, no. A mislim, ma je ne malo tako. Ne zaključila, mislim, tako. Mislim, ti itak veš, v kaj prihajaš. Mislim, delo, jama, da je izpadlo ful tako. Mislim, itak veš, da je opcija, da se bo ljubčkal skoraj z vsako, zakaj pač ne. In kaj to ti je sanski moški, da preden izbere tebe? Pa dobro, kaj pa je en poljub? Ja, ma ne se je, ni en. En pa, en pa, en ja, pa, en pa, en poljub. En pa, en pa, en pa, en poljub. Pa dol, pa dol, pa dol. Ne, ne gre tako. Pa polup, pa polup. Kako pa je bilo, Eva? Mislim, to je tako pol razmišlja tista, ki zmaga, ne? S kom se je prej vse poljubljal. Ja. Tako da... Mislim, ona, veš kaj ona misli, lej, jaz sem bila najboljša. Z mano se je zadnje poljubljal. Kaj je boljše, se je prva ali zadnja ljubčka z njim? Prva. Pa ja zadnja, da ja, pobereš zadnja. Se bakterije. Da pobereš isto vsako dobro, bakterijo. Sej, ti si jo takoj, ne, Arjana je dej takoj se za tabo. Dej se v situacijo, da bi zdaj... Eva, dej se v situacijo, da bi zdaj kao, zdaj se to dogajalo. Valjda bi hotela biti jaz prava, pa naj dela, kar, razumeš, kar hoče. Ja, ja. Ampak ma. Pač. Če si zadnji, si zmagal in lahko rečeš, oh, ja, sem ga dobil. Govorim za drugo situacijo, ne za šov, ja. Ne. Torej, kako povejte zdaj vsi nasploh, kakšna vam je bila ta izkušnja? Vem, Suki, bi ponovila, ja, ti je žal. Ne, meni je bila super, ampak super mi je bila zgolj zaradi punc, ker smo se tako razumeli. Mi smo se počutili... Ma kaj jebo vas, povem? Ne, ma kaj, oprosti. Šla si lovit tipa, ala, in zdaj tle prijateljstva, ki smo izpoznali ja, na popi. Ja, ma ne, res, dokaj zblažen sem pač ustvarila nek prijateljski odnos, ful lepo, ful dober odnos, je bil kaj, v šobu. Kaj, boste skupaj še lovit ribe, ali kaj? Jaz ne, ma kaj ti si gledal kakšno epizodo pač. Sam? Samo prvo. Ampak mi smo se toliko štekali med sabo, to je bil en tak, kot da smo v kampu štekaš. Uno. Pač, kot da smo mi krive, da smo se srečali in smo se poklopile takoj. A takoj ste se poklopile? Ja, smo se, ma kaj ti glumiš? Je bila samo, ki smo imeli Majo. Ema Luna se tako nismo imeli, ampak tako pač. Čuti! Ma, jaz sem se povej me, povej. Ej, drama je bila glavno med tabo in Arjano, drugo smo se vsi razli. Samo ti si delala pizdarije, drugo je bilo vse okej. Okay.
No, in to je nas gledalce motlo. Smo pričakovali, da se bo zdaj tepli. Ok, ampak če imaš ti tako 10 mirnih zrelih punc, a sam jaz eno nezrelo? Čakaj, čakaj, kaj, ona ni zrela, ali kaj? Ti ne veš, kjerih 10 sem mislena. Pač recimo primer 10 zrelih punc, in kjer je ta nezrela? A sem jaz kriva, a sem jaz kriva, da sem zrela? Ne, nisem. Ne, res, to res. A smo mi krive, da se pač nočemo kregati za neke budalaščine? Razumeš, kaj hočem povedati? Hana, bi ponovila, kako je bilo? Šov, sanski moški, bi šla še enkrat, bi ponovila, izkušnja ti je žal, ti ni žal. Ja, bilo je nevrjetno. Vsi zmenki zblaženi. To govorijo, ja. Dobro, nisi zdaj na Pop TV, zdaj si na slani. Mislim, kaj lahko vsaj malo daš več energije v to. Na začetku, ok, bom ful... Ej, ti imaš energijo, ali nadrkana, ali ja, nadrkano glasno. Zakaj mi to vedno si ali potiho nadrkano, ali naglasno nadrkano. Ma danes sem imela traume, ok. Ona je imela prometno. Pači, sila je človeka na avtocesti, kaj lahko. Še v drugo leto. Sem imela prometno, pusti me. V glavnem. Meni prve dva dni je bilo ful grozno, ker jaz nisem socialno odkovno. Če ne poznam folk, mi je ful grozno. In Suki me je gledala, kot da me bo ubila. Prvi dan, spoh, ko sem prišla tja, je bila nekaj, in kdo si ti? Pač, no, to smo mi. Hotli, to in kdo smo si ti? Rabili. Jaz sem iz Slovenije, ima pač, talent. Pač, in kdo si ti? Si bila ti na kakšnem šovu, to je moj že drugi. Ja, sej to, sej je bilo tako. Prvo spomnim se, kaj je bila v belo oblečena in tako nekaj vsa nadrkana in ta stala nekaj, ja, ok, di povej, kdo si. Ampak pol sem se v bistvu družila z eno drugo in pol, ko ona je spadla, pol sem gotovila, da ta babica tle obstaja. In zakaj, zaradi vseh gub, zakaj babica? The rest is history. Ok, bi ponovila. Ja, ampak ne ljubezenski. Ok, kaj pa? Kaj ni to ljubezenski? A ja. Ni da se tam tudi nekaj papčkajo. Rekla je ne ljubezenski. Se je rekla ne ljubezenski. Ja, ja, in kaj... Ona. Ja, ne, ne, sej, ni kmetija tudi, tam se neki parčkojo, ne, neki... Nisem še nikoli gledala kmetije. Bi samo furada šla še na... Mislim, isto si zaprti 2 meseca in pol in te začne prat, tako da Hana... Samo tle te je pralo v luksuzu, tam te pač na kmetiji pere. Tako da... Ja. Tam moraš delat. Ja. Sem videl, preko si stavila smrekico, ti ni šla. Ne rekla, bom se stavila smrekico. Se je usedla škatli, dvignila en del, ga dala noter in šla nazaj na kauč. No. Vidiš, kako je z njo. Ja. Ok, ampak tukaj bi se potrudila. Kaj ne, ampak kaj ne bi bilo tako ikonično, jaz si Hana na kmetiji, tako. Ja. Ta, ok, ti si krava. To bi vsi gledali. Shout out, naš članka Manja, kolegica je bila na kmetiji, ona je bila najjača, tako da... Ona je bila ikonična na kmetiji. Ja. Tako da imaš zdaj en okay. Standard. Eva Luna, daj ti mi nekam preveč lepo gledaš. No, imaš lep pogled. V glavnem, kot je bilo na Sanskem. Kjero si zdaj hvalil? Dobro, stop. A ja. Imam punco, Jure. Ja. Stop. Ne, imaš napis, da imaš punco. To si me vprašal. Pa stoliko se je zagledala vate, da ne more. Torej, Eva Luna, kako je bilo v Sanskem moškemu? V Sanskem moškem je bilo ful dobro, pač ful ena izkušnja. Ki sem šla ful ven iz cone svojega udobja. Tipo, šla sem na... V bistvu je bilo 30 line. Žensk in drugače je pač kaj. Dej, šuti. 30 tipov. Pač, tipo, šla sem tako na zipline, ki se ful bojim višine in v lajfu ne bi šla tam. Tam sem bila in tako prisiljena. Mi ni preostalo druge, kot it in skoraj umret. Lej, podpisala si pogodbo s Pop TV-jem, konec. Ampak ne, ful dobro, pač šla bi še enkrat, definitivno. Na zipline? Bi šla skočiti s podalom? Ja, ki itak si še z unim tipom. Če umrem, umre tudi on, štekaš. Veš kaj, umre v objemu, nataknjena, na tipa. Ok, vi dve ste zdaj rekli, bi šla še v en tak šov. Ja. Kaj še mi bil Hana, vaš... ti bi šla lahko na ljubezen po domače. Henemu... Kaj izgleda, ko je na kmetica? Ne, lih za to, lih za to, ne. Jure, Hani pišejo, če je z ljubezen po domače. In pisarijo. Če jaz imam fanta. In kaj po? Pa, sej Arjana ga je tudi imela in je šla na sanskega. Aj, ti imaš dej. Nimaš... Ja, kje je moj napis? Ja vidim, nisi zvest, ali ko sem jaz zvest.
Torej, ti si unik, ki pride v zame. Če bi bil kakšen nov show, recimo, kot jih imajo v Ameriki, te Too Hot to Handle in to. To ne, ne, to sem zdaj hotel vprašati. Perfekten show, lahko ne obstaja, kam bi šle. Too Hot to Handle, a? Big Brother, fix. Vsak dan da imaš tako 30 jurjev za porabijet. Too Hot to Handle. No, pravno blondinka. Zdaj ste spoznali enega fanta, pač ok, tega Blaža. Vem je bil super vsem. Kakšen je pa vaš sanski fant? Dobar. Ajde, Suki, povej, kakšen je tvoj sanski fant. To sem imela se odgovoriti pred šovom 16-krat. Če moram zdaj opisati, moj sanski je... Dobro, ne se zdi smejati, no, jaz sem rada malo grše tipe. Ok. Pač, sorry, to nam je rekla že prej, smo snemali. Dej, boj tiho. Ne uprosti, pač, jaz sem tvoj fant, sem offended. Pač. Ne, a me razumeš, kaj hočem povedati? Blaž je dobesedno definicija, ko bi lahko rekli manekena. A me razumeš, kaj hočem povedati? Tradicionalen lep. Tradicionalno ja. Lep. Jaz imam rada, če ima tip malo napak na sebi. Napak ne mentalnih, ampak govorim recimo fizični. Pa lahko fizični. Tebe zraven, pol. Ja, Suki ima mentalne, on mora imeti fizične. Zdaj dobila cel dis. Ena, dva, tri, bom, mam. Lej, da toči naprej. Ne, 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 jaz bi rad neki defektnega na meni. Suki, pridi. Aj, Suki. Torej, ti imaš rada, kaj si rekla prej, črne, visoke in ne lepe. Torej, temni las je, temne oči, brada in da ni res uno perfekten v faco. Ok, ok, ma, zdaj šalno na stran. Kaj je zate neperfektno? Tako, kakšna definicija ali kaj kaj iščeš? Ne veš, kaj bom rekla, mi, lazy, pač ne zamerit, medium ugly guys, pač obožujem jih. Ne moreš razumeti, če ti pravim, ti tip ti ne razumeš. Ne, pač, okay, če ne, bomo tako rekli. To pomeni, da... Šestke, sedemke. Tipo, ja. Ok, ne, ne. Petke, uno. Kaj pa narediš pa šestko? Pa jaz ne maram reči, čaki, pa, kaj, jaz... kaj zate kombinacija? Torej, kaj? Izgled, bolj? Denar... Zakaj pa status? Ne odpišeš nobenemu v DMC-ih? Ma dej, Eva. Ne, nema res, tako, karakter, kaj gledaš? Karakter definitivno, da me nasmeje. Pri izgledu vse sem povedala, zdaj izgled, sem povedala, okay. Medium ugly, pa nočem zdaj razumeti. Ne, lej, ti pravim, bomo mi tle stali za tem, da pač to ni nič takega. Če si 5, če si 7, če si 33, tebi so všeč petke. Je čisto cool. Petke, šestke, sedemke, tako. Skoliko bi sebe ocenila? Ne bomo. Za deset. Sebe. Ne, jaz sem ful drugače, samozavestna. No, koliko bi se ocenila? Ajde, 10. Ok, Hana? Dobro, vidim, to je ta tvoja mentalna... Sebe. Suki laže. Ne, jaz imam dneve, ko sem samozavestna, imam dneve, ko se hejtam. To pomeni, danes se počutim samozavestno 10/10, jutri se lahko počutim 3/10. Ampak, kako ću povedati, to še ne povem, da sem jaz tebi 10/10. Jaz sem lahko tebi 2/10. In ok. Te dneve, ki se ona počuti samozavestno, so jih je tipo tako 3 v celem letu. Suki vedno, ko pride v trgovino, joj, ko sem grda, joj. Hana, zbriši ta video, tle sem grda. Dej, ko sem filter. Hana, koliko bi sebe ocenila? Vepo, resim. Pač jaz imam ful samozavesti, tako meni sem bila vedno taka. Ne, pač stop, punce. Čakaj, stop, da pove. Eno je samozavest, ja, eno je izgled. Realnost. Ja. Jaz če tako se pogledam in vse, kar prinesem na mizo, rečem, 8 mi gre skozi. Ja, ma ti moraš vedeti. Ja, ajde, si zabaven. Ok, fair. Ti pravi, karakter me malo... Ja, jaz bi rekla 10/10, ker vem, da imam ful... Dora, nehi. Pač, če me poznaš, tako da si moj friend, veš, da sem ful smešna. Vem, da pač... Lahko to zvemo, lahko si znam na to stran. Misliš zabavna ali smešna? Boje. Pač ne, ok, 10/10. Pač jaz sem tako ono ful shy na začetku, pa se ne morem vsem takoj odpreti, ampak če me poznaš, dobiš kvaliteto. Ne, samo rej, ki ima ženske. Zdaj ženske vedno sebe ocenjujete z 10/10? To jaz pač nikoli ne bom razumel. Smo najjače. Ej, ampak pač samo neki, pač, kaj ni bogo, da bi bil pol, jaz sem 2/10. Ne, nisi 2, pa bodi realen, jaz vem, da nisem 10, jaz sem recimo 8. Ja, jaz okay, to vem, nisi? Da nisem ono 10/10. Zato, ker vedno je room for improvement. Ja. Ampak kaj nimaš različne dneve? Ne, jaz se stalno zavedam, koliko sem.
Ja, ha? Mogoče so dneve, ki sem šest. Ja, jaz sem dneve, ko sem ena od deset, razumeš? Ne, oprosti. Ne. Jaz sem, it doesn't work like this. Ja. Sem, ne, veš, ko deluje, čakaj, tako deluje. Sem vesela osemka, depresivna osemka, žalostna osemka, vedno osemka. Ja, pa se, če je nekdo deset dnevi... od deset, če vedno lahko pač dela na svojem karakteru in na svojem videzu. Ne, dora, ampak dora, tako, sem videl, da ženske so fulkrat delužen, da smo pač deset je redko katira. In... Ma ja. Itak, da ja. Ja, ja. Ne pomeni, da sem deset od deset zate. Pomeni, pač... Ma dobro, kaj, okej, okay, to je Jure, ura, pizda. Jure, ti si lahko eni deset od deset, drugi si lahko tri od deset. Ma to ni subjektivna stvar, to je ti objektivna. Razumeš. Ne moreš ti videz ocenjevati objektivno, ne moreš. Pa si nismo rekli za druge, ja, ampak za se. Ja, ne moreš. Videz je objektivna stvar. Ne moreš. Dobro, okej, spreminjam, devet od deset. Okej, okej, dobro, pošteno. Kaj lahko narediš na sebi, ali delaš proti, da postaneš deset? No, vse, kar že delam. Kaj? Podcast? Plastične operacije. Kaj pomeni biti deset od deset? Ajde, kaj to pomeni? Da pač, kadar imam nek, mislim, vse šibke točke, ki jih imam, pač da delam na njih, da se jih zavedam. In pač vide si tak ženske že ful spreminjamo. Se mi zdi, ženska je ful teže biti kot moški, iskreno. Ja, si je. Ker vi tipi ste vizualni tipi in ženske pač nas ne briga toliko vides. Ja, ampak to pa je res. Ja, to je res, ja. Tudi, a ti nekaj povem, recimo, blada sem svojem komentar na Facebooku, je pač nekdo napisal, o suki z pudrom ko dan i noč. Brez pudra ko dan i noč. Vidiš, kaj mislim, pač me se rodimo z... Pudrom. Ne, jaz ne vem, kaj misliš. Kaj, suki? Kaj? Ne, pač res, va? Pač sukirih sem pojedla nekaj pametnega, zato moraš se uničiti. Ne, samo, ja, okej, okay, itak je teže. Jaz mislim, da ženska je biti ful teže, iskreno, jaj. Ne, se je teže. Samo, edina stvar je ta pač, se mi za moški smo ful bolj realni. Edino to. Ja, to se strinja. Da pač ono, okej, okay, vem, sem pač tašen in pač vem, kaj moram zrihtati okay, in greš delaš na temo. Okej, pač kaj se pomeni da tipi oziroma tako society vedno obsoja ženske in vedno smo obsojene glede našega videza in mogoče pač je to tudi naša, tako da se malo branimo, ok, sem 10 od 10 ali pa 9 od 10, ker itak me skozi vsi judgejo, štekaš. Ja, ja. Tudi če bo ti preko, jaz sem 10 od 10, bo full manj pozorno se njamo, kot pa če bom recimo, jaz Hana rekla, da smo si 10 od 10, bo folk nas bo tako začel napadati. Ja, ampak vidiš, je pa, mislim, če mene praviš drugače, da reče tip, jaz sem 10 od 10, tip je nadud. Da reče punca, jaz sem 10 od 10, you go girl. Ne, govorim nasplo... Isto je naduta, pa... Ne, če reče tip je 10 od 10, se ga večino, v večine primeri pusti na miru. Spoh se ne obadajo toliko s tem, kot če bo rekla ženska. Nekaj, pri vas je to že normalno. Sej, vi ste tudi zdaj pač nič. Ste rekli, a, jaz sem desetka. Pač veš, to je že postalo normalno. Dobro, ampak ne vse punce rečejo. Vse punce rečejo deset. A res? Ma ni nojno. Ne, jaz ne bi rekla. Kako bi, ne bi nismo še prašili zate. Ja, pač... Eva Luna, ne vem, če... Osem. Dobro, pa sem tudi jaz in Hana. Vidiš, ja, pa deluje to tako. Ja. Jaz sem še vedno devet. Ti se zavedeš, koliko... No, ti se okay, ampak jaz tako par let nazaj bi rekla, da sem tako šest od devet. Ena stvar, ki je druga. Ker sem bila ne samo zavestna, pač vi... Mislim, vides mi ni všeč, whatever, ne pač tako ne. Veš, kaj je Valuna, pač... Jebi se. Ne, okay, čakaj, bili smo... Pač jaz sem ostaj odprta, kaj sem si naredila na svoj facit, kako nekatere influencerke niso, tako da... Lej. Edino se mi zdi, da je to. Recimo, ve, ki ste ful izpostavljene, dobite ful pozornosti. Je raz. In pol ti to avtomatsko da občutek, da si najjača pička na svetu. Ne. Okay. Ne. No, tako si jaz predstavljam, če bi bila ženska in dobim tako ful pozornosti, da sem najjača pička. Ja, ma ni samo dobra pozornost. Pač sploh zdaj, a ja, je tudi slaba. Sploh s TikTokom, recimo na Instagramu si ljudje še ne toliko upajo, ma na TikToku recimo ja. Pač so večinoma slabi, tako, slabi komentari. Ah, je 50-50. Okay. Zakaj misliš, da je to? Naprimer, ne, čaki, je to... Ne, čaki, je to zato, ker, naprimer, evo, narediš ful dobro zabaven sketch, ne, ki zareč je dober content, in zdaj pa ti narediš en video, ki ne vem, trend, in ti si tam... Poslušaj, jaz lahko naredim karkoli. Čaki, da pove. No, in v temu drugemu, če ti si pred kamero, lih, bom rekel, ej, pričakovano, da te bo folk sprdal. Ne, ej.
ne, poslušaj, lahko naredim karkoli, lahko je sketch, lahko je zrežiran sketch od nekoga drugega, recimo. Ja, mene bo ocenjeval, mene bojo folk ocenjevali in disali za videz. Ja. Oh. Tebe, ej! Tebe, Jureta, vi lahko naredite najbolj zabaven, ali pa najbolj beden, ali pa najbolj karkoli, bojo pisali, ne vem, kaj je to, ali pa nekaj. Nebe ne bo pisal, kakšen zgledaš. Nas, ma zakaj je to? Ma zakaj je to tako? Zakaj je to tako? Zakaj je to tako? Lahko bi bil TikTok, česarkoli, kar naredim. No, ti smem povedati, kaj se meni zdi, zato ker ste bile izpostavljene svetu, glede videza in lepote. Ne, jaz in Jure smo bili izpostavljeni svetu kot nekdo zabaven. In ta videz jih boli k... Ne, sorry. Ženske. Ne, ja, ja, jaz delam TikToke že tako 3 leta in dobesedno še... Ok, kašne TikToke, Hana. Predsanskem. Ok, kašne. Oh, lahko povem. Povej vsebinsko kašne. Lahko povem. Ja, o moj bog. To ni vizualno, ne, pač povela svoje mnenje. Lej, priznam, niso vsi TikToki pametni, ampak dejansko imam tudi ful uporabne. Govorila sem glede biznisa, glede bitcoina, okay, glede kuhanja in dejansko glede bitcoina tuči, si govorila. Ja. Kaj pa si in povedala? In dobesedno sem dobivala samo hate komentarje, ti si tak blon, ti si tak glupa, ti si tak uno, pa dejansko cigani. Pač uno, povem neki pametno. Kaj si okay. povedala glede bitcoina? In by the way, tako recimo, mi smo zanima. Paš kaj, Jure? Ne, samo me zanima. Samo me zanima, kaj si povedala glede bitcoina, tako? Pač jaz ne šutim. Ne, kaj lahko pač poveš, Hana, kaj si povedala glede bitcoina? Evo, moja mama. Veste, moja mama je doktor znanosti. Doktor znanosti. Ko je? Sukijada Sukevič? Sučevič? Njo folk, takoj na vides. Blond, ženska, ona je doktor znanosti. Kako se kliče? Maša Sakara. Ti si piše Sakara? Ne, tako se moja mama piše. Ha. Ona je doktor znanosti, kar hočem povedati je to. Samo to. Arheologinja je. Kar hočem povedati je to. To sem jaz hotel biti, ko sem bil mali. Ona ima zdaj... Bitches love to do this. V Ameriki je trenutno, ker se meni za drugo razstavo, skratka. Hočem vam povedati. Njo folk tako je na vides. Ona lahko govori o svojih videih glede arheologije. Dora, Jure, dej, ajde, pizda, tudi, jebote. Folk, takih komentarjih govorimo. Me razumete, kaj hočem povedati. Jaz sem lahko imam doktorat, lahko imam vse možne diplome, karkoli, jaz bom še zmeraj ocenjena glede videza, karkoli bo prišlo iz mojih ust, se ne bo slišalo, ker bojo gledali, kakšno barvo las imam, kakšne nohte imam, kako sem oblečena, koliko sem suha, itd. Ne, čaki, okej, okay. Se strinjam. No, je. Delno. No, kaj je? Ker... Ti, nič ti noče mi jebote. Tle je lepa platforma, da se pokaže, kdo si dejansko ti. No, zato. Okay. In me veseli, da si to delila z nami, ma lej, tle je pa ful, kakšne vsebine ti daješ ven. In kako se ti izpostavljaš. Naprimer, da še vedno ne zdaj to nobena vzeti na robe. Nič. Ne skrbi. Ampak, če si ti zdaj v enih videih ful pametna, pokažeš svoje, naprimjer, neko, evo, rečemo si tudi arheologinja, pokažeš nekaj zanimivega o temu. In pol vseeno greš na Instagram in rečeš, ta kremica od Jure Chavron je ful dobra, tukaj kuponček ja, za kremico. Okay, in še vedno ta stigma, da, ženska, še vedno to glumiš in še vedno si to. Štekaš. Tle, če jaz to vidim, je ful gleda kontenta, kako si ti predstavljaš na ven. Te razumem, ampak se mi ne zdi logično, če si recimo ti, sem še spet arheologinja, da bi samo o temu. Hana, prej se malo vrnemo na hitro, gremo naprej, sanski moški, zate. Jaz ful nimam tipa moškega. Kaj ha, enega imaš. In zdaj, če ga ne opišeš, bo bil žaljen. Ok, modre oči, dokaj visok. Zakaj mene gledaš ti? Je rekla dokaj visok, tako re ne. Dobro, ima tipa, ne bomo izpostavljali te teme, gremo na Luna, sanski tip. Sam spet rekla, jaz nimam tipa. Moraš reči tip. V glavnem ne, nimam nekega tipa. Pač, ker če bi gledala tipe, en bivši je bil čelo, en je imel lase, pač ne, štekaš. Ga ni. Dobro. Meni se tudi všeč bionde in več je oprsje. Moja najbolj zlata, najbolj super pupa in tega nima ni. To je bilo nesramno. Ne, ima, to je bilo nesramno. Ne. Meni so... Lej, preferenco je košarica C. Ne, ko si v zvezi morša za preferenca, je tista oseba skrčila. Ja, ne. Najlepše, ne. Šeš, najlepše na svetu so njene. Tišina. Okay? To je lepo. Punca ampak od Martina, lahko tudi, si srečna. Da tudi... Kaj je Arjana? Martina!
Važno je itak samo da si viši in da me nasmeješ, pač, da, ono, da kliknemo. Wow, kakšni standardi. Tih nimaš. Tako izvir. Tih nimaš. Se heca. Ema, ema, ne, na, zelo prijateljski spošljeno. Stari ste ene kokoške, stari ste. Na kakšne, ko se prca ste, ej? Nimam argumentov. Jaz se skozi prcam, ampak itak vem, da oni me štekajo in da me poznajo in da me ne bojo zamirile. Da me ne bojo. To je še na matura štiri. Še na matura štiri. Ja. Pupe moje, dobre ste, dobre ste. Jaz nemam niti kje dodati, le, no jaz. Torej, sanski moški sezona 2 ste bili vi, ne? Yeah. Prvi sezoni so se punce potegovali za Gregor Čeglaja. Leto se za Blaža. Yeah. Ne vem priimka. Torej. Režek. Kričej Režek. Ok. Torej, osebno, kiri vam je vizualno lepši, s kirim bi bile rajši? Gregor. Niti nisem dokončal od konca. 3 sekundi. Torej, Sukhjana? Ja, pač, ja, Gregor. Kaj zda, kar je, kar je, kaj je? Ne, kaj je gor? Ne. Ne, pač to manje, ne, to mi lasje. Ja, ja, in defekten. Ja, ja. Okay. Mislim, da ta 10-10 teorija pri tebi ne bi zdržala, pol. Ja, tudi Gregor. Mislim, jaz tako, pač osebno Uroša poznam, njegovega brata. A, oba? Ona se v bistvu druži z njimi? Ne. Še ja. Tako da pač, glede na to, da sta kao dvojčka, imajo ta dvojčka podoben... Dvojčka sta? Ja, Gregor in njegov brat. Tako da po moje imajo podoben ta nek... Kaj? Personality. In je bil Uroš ful uredo. Tako da po moje bi bil boljši ko Blaž, ne, kot. Sanske punce, Suki, Hana, Luna. Maste vi kakšno vprašanje za nas? Kaj glede na to, da ste kao ful dora kolega in da pač maste skupaj biznis, ne? Da bi se zdaj pač skregala in da bi bilo ono res resno, bi nehala s tem? Bi nehali? Po moje ne. Po moje lahko bi požrli. Pač jaz bi Mateja izbacil in našel nekoga drugega. Ja. Zajbavljati. Ja. O, mene zanima nekaj. Kdo je, pa ne zdaj reč, ne zdaj reč oba, pa kdo je glavni? Noben, 50-50. Ne, res imamo tam pogodbo. Lej, tam gore je pogodba. Listri tega razloga. Lastnistvo člani, bo šla lahko prebrati, 50-50. Ja. Ni. Kaj se niste do zdaj vedno kregali? Ne, zadnjič vse. Kao ti si govoril, da je tvoj, ampak je v bistvu ljudi ureta. Vidiš, to je bil... Vidiš, ki si govoril. To je bil, prosim, to je bil head za vse. To je bil head, to je enkrat, ne vem, kako je to prišlo ven. In Jureta je to malo zmočilo in jaz sem bil malo pizdica in Jureta s tem sprdal. Ni res, 50-50. Ti si ga to vedno sprdal. Ti bo tako, 10 daj zapored. Ja, in pol je Jure izrazil željo, prosim, ne me sprdal. Sem rekel, bašta, ne bom te več. Da ja. Prvo smo dali tam na steno. In na pol steno. Sem za malo opravičilo, sem prinesel pogodbo, podpišemo 50-50, da bo res vedel, da sem se samo hecal. Mislim, vedel. Fair. Se sem vedel. Ne spomeni, ja, pizda. Okay. Mene zanima, kakšni so vajni cilji za 2023. 2023. Okay. Dela dnar. Ja. Ne. Da ne tebi. Ne, Suki, tebi. Ne, na sebi, kao. Pa če si še želi delati na sebi, ja razumiš, rekl kaj pomeni? Rekl sem delati denar. A ja. Ja, sej, ne vem zakaj, rekel sem, da bi imel denar. Lej, tako bom rekel, letos, na začetku leta, kar sem si zdal, vse se uresničilo, leto še ni konec, še je dobro leto, še se bo okay zgodilo. Glavno leto si bilo super, vse, kar sem zdal super, za drugo leto glavni cilj je več denarja. In upam, da stvar mi, ki so mi všeč, naprimer, če se s tem kaj da monetizira, bi bilo super, tako da to. Ja, se strinjam. A zdaj daš name besedo? Ja. Pa z Matejem jaz mislim, da bova zavedno sodelovala, ker dejansko midva se ne skregava nikoli skoraj. Razna zadnjica se skregala. Enkrat, mislim, skregala, pač, kaj smo se. Matej je bil malo pizdica. Pač meni je full nice, ker noben od naju ne teka bullshita eden od drugega. I pač, smo se sprčkali. Pač prej bilo smešno, ker je imel, oba smo imela pravo. Ja, pač smo se skregali in oba smo imela pravo, ampak oba smo imela tudi narobe. Ja, pač, se in na koncu
je vedno lepo, mislim, enkrat, dvakrat so se mogoče kaj zapravo primla. Dvakrat sem se raz dvakrat. Dvakrat in na koncu vedno prije do tega, oh, sorry, sem bil pizdica, oh, sorry, sem bil tudi pizdica. In pač dejansko, vsaj jaz lahko rečem, ker ne tejka moj bullshit, mi ne dovoli, da sem pač pizda in glasen, se pol dejansko zvedam, oh, fuck, ok, to lahko skendlam tako, to lahko po sebi malo pravim, tako da... Tudi ko se skregamo, pride na dobro. Pa se se ne skreg, mislim, skregamo, pač ti se pizdiš, ti si se pizdil. Ja, in ti si bilo sedam, stari. In spet se kregamo. Kaj lahko povemo, zakaj smo se skregali? Ja. Ja, povejte, ki nas zanima. Jaz kot zvesta vaša oboževalka me zanima. Nič, jaz sem ga malo zafrkaval. Tako, malo sem ga zafrkaval v neprimernem trenutku. Ne. Po meni, jaz sem ugotovil, da sem se prehitro razjezil in sem pustil, da prije do meni. Meni izkoristil sem njegovo... šipko točko. Veš kaj je njegova šipka točka? On, ko ga spraviš... Ne, bom povedal. Moja šipka točka je to, da folk me zajebava s stvarmi, ki niso res. Tako, da me drka v glavo unog samo, oh, ne, boj tiho. Samo, ko razbiješ leti... Da si ljubo seminarijano in nisi. Ne, pač uno, da vzameš eno dejstvo, ki je tako fucking dejstvo, in ga obrneš proti meni in me z njim drkaš, pač ono, fuck off. In ne, veš, kaj me raz... Kaj smo se mi skrajali? Spok ne zato. Zato, ker me je en drugi malo me je drkal, ne? In uno, Jure, ve, kaj je bilo. In ne reč, ali me drka drugače, ali kaj reč, ne? Združili so se in me drkali s tem, kar ni bilo res. In to je bilo, fuck off. In oni pač je bilo malo... Ja, in zdrkalo me je. In sem ugotovil, da ne rabi me. Dobro, mislim, da je čas za... Vprašanja. Najboljši segment. Vprašanja! V glavnem, zdaj gremo na najboljši del podcasta. Vprašanja! Okej, Matija Šik, Pupe, kaj bi najrajši... Pupe, kaj bi rajši, Juret ali Mateja? Tri, štiri... Mateja ne smemo, ki ima punco, Jureta. To sem dal zate, Jure. To sem dal zate. Dobro, Gustin Neža, kdo vam je bolj sanski, Jure ali Matej? Sorry, piše, lahko vam reš, stop. Tri, štiri, daj. Jure! Ne, sorry, jaz sem Matej ful vajbono. Da se lahko ampak rečiš. Ampak tako uno, pazi, ki imam mislim, če porezanega. Okej, okay, kaj če bi ta napis prekrižan? Matej! Ne, voli napisa. Ne, tako vam rekel, da ti reče Suki, da si bolj, drven ko jaz. Tako da... Ma ne, no, dej, to ste vse na robu. Ja, pa fuck, točno! Tako da, hvala. Hvala. Dobro. O, ma do... O, sorry, o, pač to vprašanje si ne zmišljujem. Pač to so naši gledalci, so naši wingmeni. Evo, Marko Lourencec, kaj vam je na Rimaniču najbolj privlačno? Iskreno glas. Res? Ne, imaš lepo, ful imaš lepo barvo glasu. Tako, pomirja. Ne, ima res, lepa barva glasu, res. Povem pro... Pač, no, lepa, ja. Hvala za kompliment. Res, lepo barvo glasu imaš. Naslednja. Jaz imam fanta. Ok, jaz imam tudi punco. Lep pulover imaš. Več ne bi imel punce, bi rekel, pazi, koga dam dol. Še lep. Ga lahko oblečeš, ti. Oči. Ti mi je malo mraz. Lahko mu rečeš dedi. Ne. Ok, stop. Hvala. Kaj pa je na Juretu? A to ni bilo vprašanje. A to sem jaz vprašal. Roke. Ne, ta del, ramenski obroč. Da vidim dlani. Ramenski obroč. Dlani. Torej, punce imajo rade, da jih fan zgrabi. Yeah. Meet the team. Čau, jaz sem idea... Cao, ja. Ja, pardon. Cao. Jaz sem idealno loš in me zanima, če bi Suki šla z mano na dejt plača Jure. Ja, takoj. Tim Suki je za. Grejo se mora. Anže Pika Mršnik. Praši Hano, zakaj je tako celo umetna. Sorry, TikTok se seli na Instagram. Evo, vidiš?
Veš kaj, Hana? Ti si umetna, ti si umetnost. Ti si umetnina. Tako, tako unikatna, edinstvena. To je to. Softić underscore Ana, koliko ste bile stare, ko ste imele first kiss? Ne, jaz iskreno sem bila. Ne spomnim se. 15. Prvi letnik, koliko si to znaš? Ja, res? Prvi letnik še ne. Mm-hmm. Konec počitnice med 9. razredom in prvim to... letnikom, bolj natančne je, gospod Jure. Ne. Bullshit, cap. Sorry, jaz sem zubale. Oh, oh my god! Ne boš rekla, ne. Ne. Pa dobro, če reče, da je majke... Ne. Ni šans. Jaz ti ne verjamem. Vem, da mi ne verjamem. Pa vidite. Jaz prvi letnik. Ok, Ana? Jaz 13-14. To, šest, sedmi, osmi ja. Razred. Ti, Jure? Jaz sem v osmi. Jaz mislim, ma tudi, jaz mislim, da je bila srednja. Lažem. Ja, osmi, deveti, početnice osmi, deveti, lažem. Jure? Jaz mislim, da sem nekje prvi letnik. Mm. Oh, fuck, kakšna lajdra sem. Čakaj, kdaj si ti? V osmem razredu. Kaj šteješ ti kot poljub? Ne, ne, pač. Ne, ne tega, pač tako ono. A ja, dobro. Na usta, ja, poljub, zaprav usta. Poljub. Ne vem, spomnim se. Ne z jezikom, pač ja. Jaz sem mislil z jezikom, to se je kot poljub. Ma jaz. Okej, dobro, čaki. Poljub samo mua, to je bilo v vrtu za rojšnji dan, pizda. Evo. Ja, jaz tega sem bila še nepr 13. Ja, ne zdaj to, nekdaj je bil, da si je res vedela, okej, zdaj sem s tipom in zdaj... Ja, prvi, ne, to ne prvi lep poljub, pizda. Pol drugi letnik. To pri 15. Dobro, dej, ajde, dej, gremo naprej, dej, pusti stato, to nima je pojma. Sploh ne ste kaj ljubček, mamicova mej. Dej, gremo naprej. Ja. Andreja Panger je rekla at NNIXY, u oklepaju, Nika, zaklepaj, da morate danes objaviti, ker je v karanteni in nimam kaj delati. Da moramo objaviti podcast, ok? Ja. Materima nič ne zna brati. Je rekla Nika, da morate danes objaviti, ker je v karanteni, nima kaj delati video, po moje. Da ja, kao podcast. Smo poštekali, hvala. V glavnem, če ste doma in nimaste kaj delati, nimaste kaj gledati. Vsak teden se bomo res potrudili, PDZ, novi, ful dobri vlogi. Vlog prvi je že od zunaj, vsi subscribe-ati na člani članstvo. Vlogi smo spoznali predsednika, tam boste videli behind the scenes. Lahko vam sam povedam, da Matej napisal na temo cancelled s kajem. Pa sem pisal sem hitro, jo, mamico, to je za me, ne vem. Ursa Skuk, a se je Rihanna res lagala Blažu? O čemu? To je bilo z našimi vprašanji. Draga Suki, Hana in Eva Luna, hvala, ker ste bili danes z nami. Jaz mislim, da ta podcast je bil kar divji, dragi poslušalci, tako da zdaj pogledajte. Če hočete še kdaj kašen tašen kaotičen podcast s tašnimi lepimi puncami, drugič obljubimo, da jih priskrbimo, hecam se, da ne so bile z nami same lepe punce. Ne, nehaj s tem. Oh my god! Hecam se. Lejte, dajte like, share, subscribe, pa se še kaj vidimo. In reč, članstvo, imamo vloge vsak teden. Članstvo, imamo vloge in merch prihaja. Ok, lahko kaj potizamo event? Ne še. Ok. Ajde, čau. To je to, zdaj sem nekaj rekel, kaj sem rekel, hoj znat.